Dan odprtih vrat oziroma 16. praznik Buč v Središki oljarni je tudi letos bil velik in predvsem zelo pester dogodek, ki se ga poleg domačinov udeležijo tudi številni gostje od blizu in daleč. Uradni del se je začel ob 10. uri z nastopom domače godbe na pihala in mažoretk iz Nedelišča, ki so redne gostje različnih prireditev v Središču ob Dravi. Nato je zbrane pozdravila direktorica oljarne Sonja Krabonja, ki je med drugim povedala. Vse to prirejamo za vas, spoštovani naši kupci, poslovni partnerji, dobavitelji, občani in drugi obiskovalci. Verjamem, da ste nekateri že 16. na tradicionalni prireditvi praznika Buč in dnevu odprtih vrat oljarne in mešalnice. Dobrodošlica pa je namenjena tudi vsem tistim, ki ste danes prvič med nami. Upam, da vas je veliko. Ta dan je primeren za druženje, sproščen klepet, morda za vprašanje ali nasvet. Predvsem pa, da sklenemo še močnejše poslovne, pa tudi prijateljske vezi, saj še kako velja reči, da smo skupaj močnejši. Dragica Florjanič, dolgoletna komercialistka v podjetju, pa je predstavila nov proizvod, s katerim se z letošnjim letom ponaša Središče ob Dravi. Med drugim je povedala. Tradicija oljarstva v Središču sega na konec 18. in začetek 19. stoletja, kar je zabeleženo tudi v Središki kroniki Trg Središče avtorja Frana Kovačiča. Tukaj že 110 let predelujemo bučnice v vrhunsko olje, v zadnjem času izključno iz Golic, imamo tudi certifikat Štajersko prekmursko bučno olje. Pravi poznavalci olja, predvsem starejši, pa še danes prisegajo na pristnost, izvirnost, nežnost in božajoči blag okus najboljšega babičinega peciva, zavitega v aromo lešnikov in orehov. Takega se spominjal iz otroških časov, ko je kraljevala na poljih Buča Belica. Takšnega enakega bomo tudi letos ponosno predstavili na naši 16. prireditvi Praznik Buč v oljarni Središče ob Dravi. Naj otroški spomini ponovno živijo o prvinskih okusih prve, prave Buče, Buče Belice. Uvodni del prireditve s predstavitvijo novega proizvoda, bučnega olja iz Belic, pa je bil namenjen tudi zahvali vsem zaposlenim v oljarni. Še posebej pa se je direktorica za sodelovanje zahvalila sodelavkama Dragici Florjanič in Vidi Masten, ki se v kratkem odpravljata v pokoj. Gotovo pa je Dragica Florjanič tista, ki je tudi kot predsednica turističnega društva Središče ob Dravi praznik Buč z veliko truda pripeljala do širine in razpoznavnosti, ki prireditev in občino Središče ob Dravi krasi danes. Tudi v organizacijo letošnje prireditve je bilo vloženega veliko truda. Res je, sicer je to verjetno moja zadnja prireditev 16, ampak verjetno bomo se tudi turistično društvo še vedno vključevali, kajti turistično društvo je tudi eno gonilo te prireditve. Vsekakor obisk iz celotne Slovenije, prišli so tudi iz Poljske, iz Hrvaške, tako da smo res zelo veseli. Vreme nam je poslužilo, kaj ne rečem, gostje od povsod, tudi nastopajoči so zelo izvirni, če tako smem povedati, saj imamo od Tadeja Vesenjaka, našega kantavtorja. Kmalu se bo predstavil tudi superfinalist Hrvaške, Fidelity Orkestra. Jasno, brez domačih ne gre. Tu je bila odlična folklorna skupina iz Podgorc, ki je imela odlično postavitev, pa potem godba na pihala, mažoretke iz Hrvaške. Vsekakor pester program, za vsakega se nekaj našlo.
bogata animacija. Golažijači, mi jih kar tako poimenujem, kuharji golaža, so se še kar povečali. Včeraj smo se bali, da jih ne bo, danes še sta dva zraven, tako da nas res veseli, da dajejo noto tej prireditvi ljudje pač s prostovoljnim žarom, to so večino društva, turistična društva, jasno pa, da morajo podpreti oljarno takšni, ki tudi vejo, kako je pomembno živeti s krajem, kako je pomembno, da se predstavimo širši Sloveniji, širšim tudi v Evropi. Ja, vsekakor zadovoljni, gledajte, prireditev raste iz leta v leto, čeprav sem ob 10. uri bil malo skeptičen, vemo, da je veliko trgatev, veliko dela, ampak sedaj vidite, torej prireditev je polna, vsi štanti, vsi prireditelji, razstavljalci in kot je bilo danes večkrat poudarjeno tudi z moje strani, prireditev raste in je sigurno najbolj prepoznavna v naši občini. To je seveda priložnost vsem, posebej oljarni, občini, turističnim društvom in seveda vsem, ki tu razstavljajo, da se prikažejo, da seveda pokažemo, kaj imamo in kot se je poudaril v svojem nagovoru, skozi projekte, ki jih trenutno vodimo, moramo na področju turizma, dopolnilnih dejavnosti to maksimalno izkoristiti, se združiti, ustanoviti lastno blagovno znamko, na kar intenzivno delamo in to je naša priložnost. Vemo, da ljudje od blizu in daleč, moderni turisti, jaz pravim, bioturisti, to iščejo. Iščejo domačo hrano, iščejo mir, iščejo naravo, domače, dobre proizvode. Če bomo seveda delali z roko v roki in tu videli priložnost, jaz vidim ne samo v tej prireditvi, tudi v razvoju našega področja, ki se neusmiljeno prazni, veliko priložnost. Torej, bodimo vztrajni, držimo skupaj in seveda prepričan sem, da lahko uspemo. Kot običajno praznik Buč v središču ob Dravi obiščejo številni gostje od vsepovsod. Gotovo pa, da so zraven tudi predstavniki pobratenih mest. Središče že dolgo prijateljuje z mestom Vodjan, ki leži na zahodnem delu hrvaške Istre oziroma le 10 kilometrov severno od Pule. Godinama već se nalazimo na tim manifestacijama, drago nam je kad dođemo tu, ali isto tako kad nam oni dolaze kod nas, znači obavezno 10.8. za Dan grada i nakon toga imamo veliku istu manifestaciju koja se održava u 11. mjesecu, to su Dani maslinovog ulja gdje obavezno nam donesu vaše proizvode, znači bučino ulje, ma i druge stvari koje onako su tipične za vaša područja dok do nas ne dolaze. I tako smo uspjeli do te suradnje već godinama. Na prireditvi smo srečali tudi naša poslanca, ki sta prepričana, da so takšne prireditve, ki jih obiščajo od vsepovsod, lahko še kako pomembne za promocijo in razpoznavnost. Pripomorejo lahko zelo veliko. Predvsem res pripomorejo k promociji, še najbolj, kar me pa veseli, je pa to druženje med ljudmi, povezovanje, ker to je nekaj, kar v današnjem času primanjkuje in res na takšnih prireditvah je to enkratno. Kako ste se navadili v tem času v Ljubljani, že tečejo kakšni posebni tretmani? Ja, ta teden je bil dokaj naporen, ker smo imeli zaslišanje vseh kandidatov za ministre in ministrice, tako da dejansko bo se pa zdaj zares začelo, zdaj po potrditvi ministrov, tako da bo malo. Glejte, mi smo že navajeni, naš kraj, naši domači kraj, ne samo ta v središču, prirejajo veliko stvari, vendar ne vemo to nekako plasirati in vnovčiti na vse slovenskem prostoru. To je naš edini problem. Drugače pa gostoljubnost, organiziranost, požrtvovalnost, pridnost naših ljudi, pa itak je težko, da bi rekel, da ni temu tako. Poslanka Žnidaričeva je seboj pripeljala poslansko kolegico Matejo Udovč, ki pravi, da so ji takšne prireditve zelo všeč. Ja, moram povedati, da mi je zelo všeč. V Kranju
takih dogodkov tako, na takem istem nivoju, bi lahko rekla samo kot kulturni dogodek Franceta Prešerna. Na 8. februar se dogaja nekaj podobnega. Drugače pa ja, tukaj mi je zelo všeč, so veseli ljudje, sproščeni, odprti. Skratka, čudovito. No, povabila vas je torej naša poslanka Mojca. Sta drugače tudi v kontaktu? Je težko delo v državnem zboru? Ja, jaz sem zelo srečo. Gospa Mojca je prav moja sodelavka, tudi deliva si skupaj pisarno. Ja, v poslanskih vrstah je delo kar naporno. Moramo zelo veliko razmišljati, veliko sedeti, proučiti stvari, ki jih potem naredimo iz državne ravni, jih potegnemo na lokal in lahko uresničujemo programe, ki smo si jih zastavili. No, upam, da boste sedaj večkrat v naših krajih dobrodošli, pa bomo potem še kakšno rekli, ne? Ja, je zagotovo. Najlepša hvala. Ni pa manjkal tudi Zmago Jelinčič Plemeniti, ki Ormož in okolico na povabilo poslanca Janija Ivanuše zmeraj zelo rad obišče. So vam všeč takšne množične prireditve? Ja, tukaj se srečujemo z ljudmi in tega je premalo. Ljubljana tega nima. Ljubljana je zaprta sama vase in ni tistega vzdušja. Tukaj pa je ta pravo vzdušje. Pametni, delovni, pridni in pošteni ljudje. In to je tisto, kar Slovenija rabi. Kaj pa se dogaja v državnem zboru, kako napredujete? V državnem zboru je totalna kolobocija. Imamo neke nore poslance iz Levice, ki hočejo ljudem vse pobrati, zapreti, zmetati obrtnike ven, nacionalizirati. To so idioti, jaz ne morem drugega reči. In to so norci, kakršni so leta 1917 v Sovjetski zvezi naredili svinjarijo totalno. In te ljudje hočejo zdaj tukaj vladati. Sedanja vladna koalicija jih pa podpira. Grozno, grozno, to je uničevanje države Slovenije. In uničevanje ljudi, tistih, ki radi delajo in seveda, ker delajo, nekaj želijo imeti. Slovenski pregovor pravi, kdor ne dela, naj ne je. Te škodljivci, ta sodrga, bi pa rada vse tiste, ki delajo, uničila in potem se šla neko, južnoameriško, venezuelsko varianto. Revščina do konca. Mi nikoli ne bomo za to in bomo v parlamentu se borili z vsemi silami, da preprečimo tem norcem, da prevladajo. Kako pa boste se v stranki lotili županskih volitev? Imate za Ormož kakšnega kandidata? V Ormožu imamo kandidate za občinski svet ormoški, o županskem kandidatu pa razmišljamo. Bomo videli, zaenkrat odločitev še ni padla. Medtem ko se je dogajalo na odru v šotoru in ko so številni obiskovalci občudovali različno ponudbo na pisanih stojnicah, je vse naokrog že zelo prijetno dišalo. Namreč bučni golaži so se že veselo kuhali. Tekmovalo je 12 ekip, ki so se trudile, vsaka po svojem receptu, skuhati najboljši golaž in seveda prepričati komisijo. 4-članska komisija je že od začetka vestno opravljala svojo nalogo. Je v tem trenutku seveda, če sem ocenjevalec, ocenjujem, se veselim, ker so spet nove ideje tukaj, nekaj starih prijateljev, nekaj novih prijateljev, namenoma sem uporabil izraz prijatelji, zato ker vsak, ki pride sem, pride z veseljem, v prvi meri, da se srečujemo, da rečemo kakšno, potem pa da še malo tekmujemo. Je v teh letih, kar ste tukaj predsedujete običajno komisiji, se je zgodilo kaj nenavadnega s temi golaži, recimo? So kakšne novitete nastale, kakšne inovacije, recimo? Zdaj, da bi rekel, da so kakšne silne inovacije, to je težko. Vsak pa zmeraj nekaj prida zraven, eni so dali recimo kdaj tudi kakšna jabolka zraven, eni uporabljajo več kombinacij različnega mesa. Skratka, neke drobnarije. Gre pa za golaž in golaž mora imeti na nek način okus tudi seveda po golažu, drugače ne bi bil golaž. No in kaj vi recimo kot komisija, torej čemu dajete prednost? Kaj vas najbolj recimo
kaj vas najbolj prevzame, ko poskušate te golaže? Pravzaprav prevzame me celotna slika zgodbe, ki jo vsaka stojnica, vsaka skupina tekmovalcev piše. To je, kako se pripravijo na začetku. In zagotovo ste posneli že marsikaj, recimo tole tukaj za nama. Krasno so pripravili neko kuliso, s katero se predstavljajo. To je prvi korak. Drugi korak, kako ljudje delajo, kakšen je njihov odnos do te hrane, jasno je fenomenalen. In potem takem, kako se trudijo, kako naredijo, da bi bilo kaj epohalnega, kaj tazga, da bi rekel, joj, tole so pa delali tako kot vsako leto, kot nihče ni naredil do zdaj, tega ne bi mogel reči. Gotovo nimate enostavnega dela, ne? Ja, ste uganili. Zelo težko mi je, kot sicer tudi učitelju v šoli, ko kdorkoli tekmuje, pa vidiš tisto energijo, ki ga daje vse to noter, reči, ja, ta je pa boljši, ta je pa slabši. Kajti vsak je dal maksimalno sebe tukaj noter, veliko veselja in seveda tudi svojih izkušenj. Komisija, ki ni imela enostavnega dela, pa je seveda morala vse bučne golaže vzeti pod drobnogled, vse natančno poskusiti. In končno se je odločila, da so tretji najboljši golaž skuhali člani turističnega društva Mislinja. Prvo in drugo mesto pa sta si delili ekipi Društva za osteoporozo Ormož in Turistično društvo Središče ob Dravi. Obenem so podelili tudi nagrade za najboljše bučne aranžmaje. Prvo in drugo mesto sta si delili Zdenka Slavič in Vesna Žerjav. Tretje mesto pa je pripadlo Marjetki Vamberger. Vsega je bilo na minulem prazniku buč. Tudi na otroke niso pozabili. Po dolgem času smo namreč lahko videli tudi ringelšpil in še. Da ne govorimo o bogati razstavi jedi iz bučnic, buč in bučnega olja, ki so jo pripravile domačinke. In seveda v splošnem vzdušju, ki je tako kot običajno bilo omamno. Malo zaradi dišečega olja in bučnih golažev, malo pa tudi zaradi dobrot, ki jih je bilo moč poskusiti na številnih stojnicah.